Miranda, pozdravljena. Lepe zdrav. Danes si v Kavčku govorila o tem, kako lahko vsakdo spremeni svoje slabe, morebitne slabe prehranjevalne navade v dobre prehranjevalne navade. Koliko težko je to? Ja, to je tako kot vsaka ostala stvar v življenju, zato ker hrana je z nami tako neločljivo povezana, da sploh ne vemo, kje se mi začnemo in kje se hrana začne in kje se mi zaključimo in kje se hrana neha. Zato ker že kot dojenčki pač to povezujemo z čustvi tudi in skozi ta čustva tudi doživljamo verjetno tudi hrano in tudi socializiramo se na ta način. Zato jaz mislim, da če si ti nasplošno discipliniran in veš, kaj hočeš in tudi veš, kako to dosežeš in greš čim bolj direktno proti svojemu cilju, je v prehrani ravno tako. Če pa ti nekako okolišiš v življenju, pa zbiraš veliko takih poti, ki so malo sem, malo tja, boš pa tudi v prehrani ravno tako deloval. Po teh načelih se jaz ravnam, ki so pač nekako vse splošna, ne, sej tisto, kar mi jemo, tisto mi tudi smo na enem nivoju. Na enem se pa lahko tudi od vsake stvari in vsake ideje distanciramo. Ne. Skozi pogovore, ki si jih imela z znanci, prijatelji in drugimi ljudmi, ki so verjetno pri tebi poiskali kakšen nasvet, kaj bi rekla, kje se lahko najlažje zatakne, oziroma kje se lahko ustavi pri tej volji oziroma želji, usmerjenosti k cilju, da bi nekdo pač končno začel živeti bolj zdravo? To je zelo zanimivo vprašanje za mene. Zaradi tega, ker jaz sem opazovala, da ljudje na eni točki se na vse navadimo. In je treba to rutino vedno znova razbijati. In če mi nekako vemo, da nam ni všeč vsak dan isto juho jesti in vsak dan enako solato začinjeno in tako naprej, se pač tudi v odnosih vemo, da nam eni odnosi nekako na eni točki niso več. Ne? In mi še vedno vztrajamo v tistih odnosih. Ravno tako bom spet aplicirala na hrano. Mi lahko že dosežemo eno visoko stopnjo zdravja in energije in vitalnosti in mladosti in učinkovitosti nasplošno. In tudi kreativnosti, če želimo pri hrani sami. Pa še vedno je recimo nekje zaspimo. Zaradi tega, ker mi lahko tle potujemo. Mi tle lahko potujemo in raziskujemo v neskončnost. Do tiste stopnje, ko nam nekako hrana sploh ni več potrebna in ko lahko živimo popolnoma od energije same in jo direktno absorbiramo, kar eni v naših okoljih celo že počnejo. Kaj bi lahko izpostavila kot tri najslabše prehranjevalne navade, ki jih lahko ljudje razvijajo po nepotrebnem oziroma jih sprejmejo skozi ta naš socializacijski moment v družbi, v kateri živimo? Jaz mislim, da je prva stvar ta, da če ješ nekaj, kar vsebuje strupe, to pomeni vse, kar je škropljeno, vse, kar je obdelano, vse, kar je genetsko spremenjeno, to je prva stvar. Ne. Strup bo pač ustvaril bolezen, na dolgi rok se bo to poznal in ne glede na to, kakšni količini je ta konzervans, vse, kar je v konzervansu, vse, kar je negativnega in to vemo, kaj je negativnega, vse, kar povzroča to in to in to in to bolezen, je pač treba odstraniti. In to je po moje prva stvar, je, da najprej ne gledamo na vsebino hrane, ampak da najprej gledamo, da strupe izločimo. To je moja prva točka. Druga se mi pa zdi, da ljudje so zelo navajeni v rutini živeti in navadah okusa. In da tle noter grejo naprej živeti tisto pico in tisti hamburger in ne vem, neko hrano, ki jim je bila nekako na enem nivoju tudi usiljena in so jo oni ponotranili na ta način, da jim je to zdaj v en užitek, čeprav telesu to res škodne. Recimo fast food v celoti, ne, bi jaz iz planeta črtala in bi ga nadomestila z fast foodom, ki bi pač lahko bil hitra hrana, ampak seveda zdrava, presna, kar že obstaja spet kot alternativa, ampak zagotovo pa ni popularno na ta način, kot je tole. Če bi imela čarobno palčko, bi veliko stvari spremenila na svetu in bi bilo veliko nas bolj nasmejanih in bolj zadovoljnih in v bistvu zdravih in znanstveniki v teh kemijskih laboratorijih bi imeli veliko manj dela. To je druga stvar. Tretja točka se mi pa zdi, ne, vse tole belo, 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 belo. Ne. Kaj je belo, belo, belo? Belo je tisto, kar je bilo res vzgojeno kot belo, ne, energetsko belo, bomo rekli. To, kar vsebuje vse kvalitete posamične energije same. Recimo pšenica organsko pridelana, rečemo pirina, pšenica ali pa kamut, karkoli bomo izbrali. Če bo takšno, bo belo, a ne, zrno samo bo belo.
No, potem, ko bomo pa mi zrno vzeli bistvo njegovo, ne, ta ovoj in vse, bo pa postalo belo po barvi sami, ampak energetsko bo pa postalo nekaj, kar naš telo nekako ne bo zadovoljen s tem. Ne. Bel sladkor, bela moka, vsa rafinirana olja, to so za moje pojme prve največje stvari, ki jih ljudje uživajo redno, skoraj da vsakodnevno, v zelo velikih količinah, na katere niso niti pozorni. Hvala lepa, Dranda. Prosim.